I dobrodošli ponovno v moj kanal Shorts 117, mali kratki 117. Kot sem obljubil, danes bomo govorili o enem najmogočnejšem, bomo rekli, vojskovodji, ki ga je živel in što pred našim štetjem. To pomeni, bomo govorili bomo o Aleksandru Velikem. Kdo je bil on? On je bil v bistvu sin od kralja Filipa II. Makedonije, seveda. Ki je, v bistvu, kdo je bil, pa le, kdo je bil Filip II, on je bil pač kralj, ki je vladal samo v Makedoniji in pospešil to makedonsko državo. Ampak Aleksander je z te države, ki je bila za njega barbarska, je naredil še en največjih imperijev v svetu takrat. On je bil rojen leta 365 BC, kar pomeni before our count, to pomeni pred našim štetjem 365 let, kar bi to bilo 2377 let nazaj. Če gledamo, da smo 2024. Napadal je tudi Perzijski imperij in zavzel ozemlje vse do Grčije. Potem je šel tudi do Egipta in vse do Indije, da si predstavljate, to pa takrat nemogoče, niti sanjati, ne. Umrl pa je zelo mlad. Umrl je pri 32 letih, kar se ve po starih zapisih, imel je visoko temperaturo, ki se jo ni dalo zbiti, z vsemi takrat možnimi zdravili, kar smo imeli. In je to šlo vse slabše, dokaj ni umrl in danes je to sumil, ali neka kolera, tudi takrat ni bilo razdorljivo ali pa nekaj podobnega. Tako da to je to, linki veste, kje so in se vidimo naslednjič pri... Naslednjič bomo govorili še o enemu svetovnemu, kot je Spartakus. Spartakus je bil gladiator, gladiatori so bili sužnji, še posebej v Rimu, v Koloseju, tam on je bil... kot neka, on je znan po temu, da je se upiral za svobodo in tako naprej. Tako da bo ful zanimivo govoriti o Spartakusu, še njegovem lajfu, ker je bil samo ena borilna verzija, tako da se vidimo na naslednjem videu. Aj bom.